se delajo, ko kar da začneva. Ja. The best. Živjo, jaz sem Matej Pušnik, to je pa je. Jaz sem pa težki, živjo. Andrej, delavnice delaš? Ja, že osmič. Odlično. Sem se lotil, zato ker je popraševanje po, po delavnicah bilo v bistvu ful veliko in sem rekel, ja, nič, cajt je, da naredim. Pa sem obljubil že lan spomlad, pa lan jesen, pa letos spomlad. In evo, drug let spomlad pa bojo dejansko. 2020, to je leto zmage. 2020, to je prestopno leto, ki ima točno ta en dan več. A, je meni vsak let svalil. A, the best, the best. Se pravi, osem delavnic že zdajemo. Kak komik, kakor ga folk pozna, recimo, prvi iz teh tvojih delavnic? Delavnice so začela s Tinom Vodopivcem. Mislim, da so prve tri sezone imela skupaj. In takrat je dejansko kar nekaj komikov nastal. Sploh čist na prvih delavnicah. Uroš Kuzman, Aleš Novak, Jernej Celec, Žan Papič. In pa en kup ljudi, ki radi hodijo na te stand-up komedije, samo kot gledalci, in tudi en kup ljudi, ki so prišli na delavnice ne zato, da bi bili komiki, ampak da si v svojem nekem poslovnem življenju s tem pomagajo. Ne. Recimo bila je neka marketing direktorica iz Krke, ki je tudi kasneje pol pisala, je ful mi je lažje, ful mi je bolj. Valjda, javno nastopanje, to je v bistvu to, ne? Ja. A ti veš, da to moja osnovna motivacija bila, za koja sem se stand-up lotil, da spet malo prijem nazaj na javno govorstvo pa to? Jaz mislim, da je večini to glavna motivacija. Oziroma, tisti, ki so se zaradi tega lotili, so danes komiki. Ne? Tisti, ki so se pa lotili zato, ker se jim ni dal študirati, ker ne vejo, kva bi delali v lifeu, ker pač je vse bedno, pa mogoče danes niso. Ne? Čeprav, Žan Papič. V glavnem, ja, tudi srečujem ful ljudi iz teh delavnic na teh intervjujih, stand-up intervjujih, kjer gleda. Daj mi povej, kak je recimo proces ene delavnice? Ali folk si ne predstavlja, kaj to sploh je? Na vsakih delavnicah, se pravi 10 tednov traja, se pravi 10 obiskov, vsakič moraš stopiti na oder. Od prvič, ne, zdaj bom s tem izdal, tem, ki bojo letos prišli, prej nisem nikoli tega povedal, ampak prvič, ko prideš, stopaš na oder in tudi, če nimaš nič, nekaj poveš. Ne. Tudi dosti je, jaz sem ta, pa ta, delam to, rad bi delal komedijo za to. Pa to valjda pred svojimi sošolci, ne? Pred sošolci, ne. Se pravi, ne javno še, ne, ne javno. Ne, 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 javno pride šele veliko kasnej. Potem pa v bistvu moja glavna zadeva je, da jaz motiviram te ljudi, da delajo. Se pravi, zato morajo vsak teden stati na odru. Zato morajo vsak teden nekaj novega pripraviti in potem izboljšujemo to, kar so pripravili. Vse se snema, vse potem dobijo nazaj posneto z mojimi komentarji, kaj bi se dal še popraviti, kako bi se dal še popraviti. Čeprav jaz ne pišem recepta za stand-up komedijo, jaz novenmu ne rečem, lej, ta šala bi bila boljša, če bi na koncu postavil to. Ne. Oziroma, če to povem, sem mu vzel to možnost, da to uporabim. Se pravi, lahko daš to, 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 zdaj pa ti povej, kaj bi ti dal. Ne? To je kar cool. V bistvu težki tudi meni kdaj pomaga in sem ti ful hvaležen, ne, stari. Te nasveti so the best. Ampak 10 nastopov. Veš, koliko cajta se moraš po open micih flusati, da dobiš teh 10 nastopov? Ja, in tudi ta nastop, ki je najbolj pomemben, ki je zaključek teh delavnic, kjer ga jaz vedno njim rečem, to je najboljši nastop v vrš v naslednjih dveh letih. Ne. To je takrat, ko res prvič stopijo pred pravo publiko, ki se sicer je sestavljena iz prijateljev, družin in tega, ampak ne samo njegovih. Ne. Ampak če bo nas recimo letos 10 ali pa 12, pa to pomeni še 11 drugih družin, prijateljev in to. Se pravi, že ti v bistvu stojiš pred čist drugimi ljudmi, kot si kadar kola. Ne. In ko to delaš na delavnicah, se sicer zajebavaš, pa v bistvu to delaš men, ker hočeš pokazati, kaj že znaš, pa potem ti jaz povem, da ne, pa poprav. Pa se pol učimo pisati, pa gremo čez neko teorijo pisanja, pa gremo pol čez neko teorijo nastopanja, pa delamo impro. Čist na zelo glupe načine. Prebereš en stavk in potem ga mogoče v različnih čustvih probaš odigrati. In tako, v glavnem, ful enih na stvari, ki ti potem kasnej, velik kasnej, v stand-upu dejansko prav pridejo. Ne. Noben ni tist dan, ko zaključiš stand-up delavnice, dober komik. Ne. Je pa naučil se par stvari, ki se jih mi nismo pred 10 leti. Ne. In smo zato tavali v temi in govorili okrog, mi smo dobri, pa so nam vsi govorili, ne, niste, slovenski stand-up je v kurcu.
ampak mi smo bili užaljeni. Zdaj, če gledamo nazaj, mi smo bili to, kar je danes nekdo, ki pride na delavnice. Ne, pač. Želja je bila, ne dosti več od tega. Stari, to je kar hudo, ne? A boš imel tudi kaj gostujočih komikov, da še kjer drug prije predstaviti, kak drug vidik? Ja. Se jih ni treba vse našteti. Zaenkrat sta Jan Krojcer pa Dule potrjena. Probal bom vsaj še enega. In to je to. Večino časa se priživi z mano. Potem pa tudi na zaključnih delavnicah želim, da te komiki, ki so bili zraven, tudi pridejo na ta nastop in tudi pol malo pokomentirajo. In v glavnem, ja, cel proces, to je kot neki spit na koncu, ne, ki ga pač jebi ga vsi naredimo. Ali pa ne, do zdaj so ga vsi naredili. Hudo. Ne, ful dobra izbira, stari. Dule je, a veš, majster, vse tudi gledališče, odar, vse kot lučkar, a veš, ima izkušen milijon. Ful dobro komik je drugače tako, fuck, stari, ko je hud. In pa Krojcer, ne? Krojcer, a veš, itak piše možakar za ful oddaj, ne? Sploh ne bomo našteval, ker jih je preveč, Godler, pa tako. Ampak je bil tudi v komisiji pri te Bob Leta, ne? Ja, jaz mislim, da je, da tako mi trije skupi damo že nekomu, ki hoče postati komik, loh fula, ne? Dole res sploh s tem odrskim gibom, ki večini slovenskih komikov tudi danes s tem uspešnim manjka. Tudi s tem, tako kot si rekel, to, da je lučkar, to, da je ton, to, da zna reči, ej, mikrofon se drži tle, ne tle. Daj še enkrat tle. ne tle. Vse so to stvari, ki jih tudi jaz lahko povem, ampak, ko jih slišiš večkrat od različnih ljudi, je to ful boljšno. Zato imam rad te, ne maram vsega sam, rad imam, da nas je več. Kot, ko sva s Tinom začela na začetku, sva imela zelo različne pristope. In so tudi komiki zelo, zelo različne stvari od naju dobila. Ne. In se mi zdi, da se to je poznala. Ne. To je drugač super, stari. Zdaj začnejo direkt po novem letu, se pravi za novoletne zaobljube in to, ne? V bistvu začnemo takoj po pravoslavnem novem letu. Ne. The best. Ampak, a veš, pa ko priješ ven marca, ne, ti začne nova sezona po Sloveniji in lahko ful izkoriščaš te odre, ki je open micu po celi Sloveniji dosti. Ja, to je zelo pomemben. To je nekaj, kar tudi jaz zelo rad dam pol tem komikom, ki so prišli skozi mojo šolo. Pa če jaz temu rečem akademija, ne, me tudi zajebavajo, je še edini človek brez faksa, ki ima pa akademijo. Ampak, ne, dejansko, kar je najbolj pomemben, to je jaz enačem z recimo z avto šolo. Ne. Ko ti narediš, ti izpit na koncu z avto, ne znaš voziti. Poznaš pa neka pravila. Veš, da stop znak pomeni ustav se, ampak veš, da se nikoli več ne boš ustavil pri njemu. Zdaj začneš raziskvati. Ne. Zakaj to pomeni, da se moraš ustaviti? Aha, malo bolj pazljiv, pa le moram biti. Ne. In tako je isto pol pri stand-upu. In pol je zelo pomemben prvo leto, drugo leto, da imaš čim več nastopov, da se kilometrina nabira. In pa se pač povezujem tudi z ostalimi komiki. Ja, veš, ej, imaš tam pa tam nastop, da vzamem še kakšnega mulca savo. In pol je pač zelo od njih. Ne, zdaj jaz tega ne delam tako, ej, ti greš tja, ampak rečem, imamo te možnosti, prijav se. Ne. Zdaj eni to naredijo večkrat in izkoristijo in zato tudi potem ratajo prej, bom rekel, neki komiki s kilometrino, kar je edina nujna pa zadeva. In to je recimo tudi pri tej generaciji, čista prvi, se ful dobro poznala, ne, ker oni so se povezali med sabo zelo hitro. En je delal v študentskem servisu, mislim, v študentskem domu na Viču, en je delal nekaj v študentskem domu za Bežigradom. Rožna je padla hiter, Uroš je z Velenja, in so hiter, smo imeli te neke prve nastope, na katere je prišlo ful ljudi. Čeprav so to bili open mic komiki. Ne. Sam so rekel, ej, nas bo 10, a veš, nekaj vam pa bo smešano. Ne. To je kar hudo, stari. In fora tem, da je še ta luksus, ne, tukaj prispodobo šoferi, da veš, eni bojo za Formulo 1, ne, eni bojo za reli, pa še ena stvar, ki je ful pomembna, tudi če niste, ki se rekel, mulci, ne, mulci, tle, jaz sem tudi mulc, pa sem starejš, ne, od njega, ne, ampak fora tem, tudi če starejš, ni sploh problem prijeti na delavnico, ne. Imeli smo dve do zdaj gospe, ki sta bile čez 70 stare. Vlasta, ki je bila naš, mislim, je še naš sonček desetke, je tudi večkrat stala na odru in bila vedno zabavna. Z nekim sicer malo drugačnim pogledom na komedijo, pač vse je tudi od mene starejša. Da ne, več ja, pa ženska ima druge izkušnje, hvala Bogu. Ne? Ful izkušen. Ne, ja, veš, ja. Ne, tudi, in tam so zgodbe na ter. Ja, zgodbe so definitivno izkušnje. Meni je ful žal, kakšen komik kdaj proba in vidim, da ima dober motiv, da ima dobro zgodbo, da zna kaj povejati. Še en tak je recimo iz prvih delavnic bil Aljoša Sejev, Luis.
Ampak on je pa nehal v nekem momentu, zato ker ga prva publika ni razumela. Ne. On je imel zgodbe iz naftnih ploščadi, on je imel zgodbe iz jugoslovanske vojske, ne, ko je pač služil, ko je učil črnogorce smučati IPD. Ne. Ja, ja. In njega je to, ba, ok, pustimo to, da je imel ogromno tremo, kar potem ne pomaga, če te publika ne razume, ne, ker pa rečeš, evo, imam jaz z razlogom. Ampak overall, recimo meni takih ljudi pol žal, ne, pa bila ena Klaudija Olaj, ki je tudi hodila na te delavnice in potem so jo je pač življenje odpeljali drugam, ampak meni recimo ful žal, ona je imela veš, neko izkušnjo, ki je, jaz nimam, ne, veš, in to je pa vsakmu komiku in tudi koliko me kdorkoli vpraša, a sem lahko jaz komik, lahko si, če imaš kaj zapovedati. Pa imaš kaj zapovedati, vaj da imaš, ja, se je že 20 let na svetu, ali pa 40, 50, vse ena, ne. Ali pa 14, ne, tja 60, ne. Ja, a toliko je stara? Star, Tjaž, Velenčan. A ja, ta, ok, ja, ja, to zreš. Ja. Ej, Tjaž, sorry. Več da režem s tim dati. Fora te, da se ne razločno rije kot Tjaž, kakor? Ne, Tjaž je car, stari pa zrastil ful. No, se vse, zadnji sem z Aljošo Glih se pogovarjal in je rekel, da vse te veščine, ki dobiš kot stand-up komik, se pravi, kako govoriti v mikrofon, kako pravilno držati, kdaj pozabiti tudi, ne pozabiti dihati, ne, v življenju prav pridejo, tudi če se nakvarja s komedijo. Ja, ful prav pride tako. Pač vse te neke delavnice javnega nastopanja ali pa govorništva ali pa nekaj, ne. Večina ljudi to ne gre zaradi tega delati, da bi pol postali, ne vem, motivacijski govorci, ki bojo, a veš, 3000 ljudi in več govorili. Ampak in zato tudi vi prite, ne, a veš, mislim, prite na stand-up delavnice zaradi tega, da boste šefu znali povedati nekaj malo drugače brez treme, brez tresenja, ne. In če boste imeli kdaj govor, je ful dobro, da ga zaključite s kakem jokem, ker se ga ljudje pol celo zapomnejo. Ja, ne celega govor, ampak saj joke. The best. Ja, ja. Ne, stari, če boš imel polne delavnice, pišite na desetko, daj povej mail, kam ti ne težijo pol za naslednje delavnice. Vi kar pišite na rezervacije@10.si in se tam pravi, vas bo... Se pravi, 10 cifro, pa ja, ka s črkami. Ena nič, ka.si, tam vas bo Sara ujela in vam bo vse razložila, a se letos še da, ali bomo drug let, kdaj bomo. Mogoče bom imel pa že jesen naslednje, ki me bo zdaj spet to motiviral, ki bojo sami dobri. Dober pedagog, težki hvala in se vidimo na delavnicah. Čau. Čau.